Spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni. V naših zadnjih oddajah govorimo o človekovih poslednjih rečeh, torej o smrti, sodbi, o nebesah, vicah in peklu. V tokratni oddaji bo na naša vprašanja odgovarjal ljubljanski nadškof metropolit, monsignor Stanislav Zore, tudi predsednik Slovenske škofovske konference. Lepo pozdravljeni na programu Slovenske katoliške televizije, gospod nadškof. Dobar dan. Torej, prvo vprašanje, kaj so vice in zakaj obstajajo? Preden odgovorim na to vprašanje, bi rad spregovoril malo o človekovih poslednjih rečeh. Poslednje reči so dejansko štiri. Smrt, sodba, potem pa ali nebesa ali pekel. Vice so že pot v nebesa. Ni ena izmed poslednjih reči. Torej že pomenijo rešitev. Že pomenijo, da se življenje odvija v pravo smer. Zato so te štiri stvari posledne reči v našem katoliškem pojmovanju. Vice. Vice so pravzaprav v našem človeškem čutenju zahteva neke pravičnosti. Zahteva neke pravičnosti. Kajti vsi mi vemo, da imamo veliko dobre volje, veliko dobrih sklepov, veliko pripravljenosti za delati dobro in po drugi strani tudi vemo, kolikokrat nam spodleti, kolikokrat svoje sklepe morda držimo samo toliko časa, da jih zapišemo na papir, potem pa se že začne dogajati drugače. Smo že na starih tirnicah. Hkrati pa imamo radi Boga in bi radi živeli po njegovi volji. In ne moremo reči, da ta človek zasluži pogubljenje. Ga ne. Čutimo, da ga ne. A zasluži tudi nebesa takoj? Tudi čutimo, da ne. Njegova dejanja niso bila ravno vedno v skladu z tisto ljubeznijo, o kateri je govoril ali pa o kateri se je morda prepričeval, da v njej živi. In vice so ravno očiščenje te pomankljive ljubezni do Boga. Kajti v nebesa, ker pomeni v to polnost odnosa z Bogom, iz obličja v obličje, ne more priti nič omadeževanega. Ampak tja lahko pride samo to, ker je Božja ljubezen do konca prečistila. Zdaj, to ravno ni katekizansko učenje o vicah, ampak meni prihajajo vice v nekakšni prispodobi na misel kot prihod pred Božja vrata, govorimo o teh človeških predstavah, ki jih imamo, o teh resničnostih in pred Božjimi vrati čakamo, da se ta vrata odpro in verjamemo, da bomo zagledali svetega Petra, ki je nebeški ključar. On je tisti, ki odpira nebeška vrata in spušča ljudi v nebesa, v kraljestvo. Ko se bo vrata odpro, pa ne zagledamo svetega Petra, ampak zagledamo nekoga, ki ga mi nikoli ne bi postavili v nebesa. Ker se je karkoli že zgodilo med menoj in njim, med njim in menoj, in ta človek zdaj meni odpira nebeška vrata. In moja ljubezen se mora v tistem trenutku prečistiti. Prečistiti do konca.
In to je gotovo silovito dogajanje, zelo silovito, da ta ljubezen požge vse, karkoli bi mene lahko ločevalo od tega človeka in tako zelo prečisti moj odnos, ja, da sem z veseljem skupaj z njim v nebesih. To bi bile kar takšne lahko zelo, zelo konkretne vice, ko gre za nek odnos, za neko dogajanje, da ne razmišljamo o kraju, pa ne razmišljamo o ne vem kakšnih mukah in na ne vem kakšen način, na konc koncev, če po teh predstavah v peklu hudiči mučijo ljudje, kdo bi pa potem v vicah, da bi bilo primerno trpljenje za to, da se prečistijo za nebesa. Zelo, zelo človeške predstave. Ampak gre pa za to prečiščanje mojega odnosa, ki se zgodi skozi to silovitost Božje ljubezni, ki jo srečam in sem potem zrel za občestvo svetih. Torej bi na nek način lahko rekli, da gre za neko prečiščanje v plamenu Božje ljubezni. Seveda. Seveda. Bog me lahko prečisti, nič drugega. Kje so svetopisemske osnove za obstoj vic? Po eni strani je to knjiga Makabejcev, kjer je Juda Makabej pri svojih padlih tovariših pod obleko našel podobe jamnijskih malikov. Ampak to ga ni odvrnilo od ljubezni do teh ljudi, pač pa je računal na Božjo dobroto, na Božje usmiljenje in je zbral darove od teh, ki so preživeli in naročil darovati daritve zanje. Kar pomeni, da po eni strani, da je veroval v življenje po smrti in drugič, da je veroval v možnost, da živi naredijo nekaj za te pokojne v njihovem prihajanju v Božje kraljestvo. To je takšen najbolj izrazit primer v Svetem pismu. Sicer pa vedno, ko se v nas utrdi vera v večno življenje, se v nas vedno utrjuje tudi želja pomagati tistim, ki so odšli pred nami in morda še niso prišli do polnosti gledanja, do polnosti odnosa. In jim skušamo mi svojimi molitvami, svojimi dobrimi deli, z daritvami svetih maš, z daritvami odpustkov, pomagati skozi ta čas očiščevanja. Je pa res, ja, da oni ne morejo zase storiti nič več. Lahko pomagajo nam in se priporočamo dušam v vicah, ne? Jih prosimo za pomoč. Vem, da imajo nekateri izjemno močno vero v pomoč duš v vicah. Se pravi, oni so v stiku z nami, nam pomagajo, sami pa ne morejo narediti nič več, ker sem rekel, tukaj na tej zemlji se odigrava naša sodba za nebesa. In čas milosti. Čas milosti. Na nek način je tudi potem, samo da te milosti ne morem več dobiti sam, ampak jo morajo izprositi drugi. Mora priti do te, to ni medgeneracijska, ampak je
nekakšna vzajemna. Vsečloveška solidarnost, ki preveva čas in večnost in smo povezani med sabo. Ena sama, na koncu konca, ena sama Kristusova cerkev. In neka vzajemna povezanost med nami. Seveda. Zakaj je čiščenje duš, gospod nadškof, po smrti potrebno, ko pa je Jezus vse ljudi odkupil svojo lastno krvjo? Seveda jih je odkupil, ampak mi moramo ta njegov dar sprejeti. In sprejeti ga v polnosti. In vemo, kako je bilo z apostoli, kako je Peter sicer bil navdušen za Jezusa Kristusa, ampak v Jeruzalem pa ne bi šel. Tako smo tudi mi navdušeni nad Jezusom, ko je v Kani Galilejski, ali pa ko pomnoži kruh in nasiti množice, ko ozdravlja bolnikov, v Getsemani pa ne bi šli. Pravi, naš odnos ni zrel. Šli bi za Jezusom, ki je všečen, ki mi je blizu, ki mi na nek način imponira, da ob njem tudi jaz nekoliko zablestim. Njegova luč osvetli tudi mene. Ne bi pa šli za Jezusom, ki je trpeč, ki poti krvavi pot, ki vpije k očetu. Ne? In zato Jezus dejansko iz svoje odrešilne daritve, smrti in vstajenja ni nikogar izključil. Oče, odpusti jim, vse ne vedo, kaj delajo in ni nobene kategorije, za katero prosi. Prosi za vse. Ne sprejemajo pa vsi. Eni zelo sprejemajo Jezusa in njegovo odrešenje, drugi nekam obotavljaje, tretji sploh ne. In ti obotavljaje potrebujejo potem še očiščenje. Če pa kdo to absolutno zavrne, se bo odločil proti njemu. To so pa potem druge posledice. Česa se čistijo duše v vicah, glede na to, da lahko pogosto slišimo, da obstaja v vicah na tisoče načinov očiščevanja, glede na grehe, ki jih ljudje počnemo v svojem življenju? Ja, jaz mislim, da zdaj prihajamo mečka na področje tiste naše domišljije, kakor da imajo v vicah posamezne delavnice za posamezne grehe in to je v Dantejevem peklu, pa v Dantejevih vicah, ne? Dantejevih nebesih, resničnost je pa drugačna. Mislim, da je kar ustrezno, če ostanemo pri tem, očiščujemo se vseh grehov, seveda, če nismo umrli v smrtnem grehu, v absolutnem zavračanju Boga, v absolutni ločenosti od Boga, tam potem ni vic. Vseh grehov oziroma posledic teh grehov v ognju Božje ljubezni, v tem doživljanju silovitosti Božje ljubezni, mogoče imamo tu lahko eno takšno bledo primerjavo. Če v življenju doživljamo, da me ima nekdo zelo, zelo rad. In vem, da me ima zelo rad. In sem jaz na kakršenkoli način to ljubezen prizadel, to boli. To boli. Pa ni treba nobene muke. Ne? Morda je lahko tukaj en zgled Cankar in njegova mama, ki jo je zatajil. Ne? Ali pa njegova skodilica kave, ali pa tam, ko govori o svetem obhajilu in pravi, tvoje meso smo jedli in tvojo kri smo pili. In mama mu ni nič očitala, mama mu zaradi tega ni popolnoma nobene kazni naložila, če tako rečemo, in on je vendarle doživljal to muko ob tej brezpogojni mamini ljubezni. In jaz mislim, na podoben način se mi očiščujemo v tej Božji ljubezni. Dokler ni prežarjeno vse in ostane samo še veselje nad Bogom in vsemi nebeščani. To bo torej na nek način to trpljenje, o katerem poslušamo, da bi se naj dogajalo v vicah. Kakšno bo to trpljenje, glede na to, da je človek po smrti ločen od fizičnega telesa? Ne? To je spet
Zelo, zelo dragoceno vprašanje. Namreč, mi v teh predstavah ostajamo popolnoma v tem času in na tem svetu, v kategorijah časa in prostora, čist bioloških in fizičnih kategorijah, ampak tega tam ni. Tega tam ni. In zato predstavljati si to očiščevanje, ki je božje delo, v kategorijah tega sveta in tega časa udarjamo čisto mimo, ne zavaja. Si predstavljamo stvari, ki nazadnje lahko izpadajo smešne. Dobesedno smešne. Torej bi bilo smešno tudi to, če bi vas v nadaljevanju vprašal, kako dolgo traja očiščevanje v vicah. Zame je to, časa ni. Časa ni, ko stopimo preko tega praga časa, smo v večnosti in tam ni časa. Seveda imamo tu hude probleme, ker mi brez ure ne znamo živeti. Ne? In stvari postavljamo drugo za drugo, dogodke postavljamo enega za drugim. In tako tudi v tem očiščevanju razmišljamo, da se stvari dogajajo ena za drugo. Ampak kot sem prej rekel, ko se moraš ti odločiti, ali greš v nebesa, v katerih je ta človek, ki bi ga ti poslal v pekel, je to zelo silovit trenutek, ki v tej silovitosti lahko, v doživljanju te silovitosti lahko traja, se zdi, da dolgo, pa se zgodi v drobnem hipu. Ne vem, a ne? Skratka, se moramo posloviti od teh naših predstav in naših kategorij, ki so včasih nekakšna bolj naša želja po naši pravičnosti, kakor pa veselje nad tem, da Bog omogoča prit v nebesa tudi tistim, ki niso lih 100-procentni takrat, ko umrejo. In tudi prej niso bili lih 100-procentni. Gospod Načkov, ali moremo po svoji smrti morda nadomestiti to, kar smo tu zanemarili? Ne. Ne. Po smrti je stvar zapečatena. Omenil sem že bogatina. Ta bogatin je začel spoznavati po smrti. Želel narediti nekaj dobrega po smrti. Ampak v življenju si prejemal dobro. Lazar hudo. Zdaj je Lazar v blaženosti, ti pa te trpiš peklenske moke. Samo še ugotovitev stanja. Torej smrt prekine vsako nadaljno možnost osebnega zasluženja. Ja. Ja. Zato tako poudarjam, danes, v mojih odločitvah, se dogaja moja sodba. Se odloča o moji večnosti. Torej, če si tisti, ki so že umrli in so v stanju očiščevanja v vicah, kot pravimo, ne morejo sami ničesar več dodati in pomagati v tem svojem stanju, da jim lahko pomagamo mi, kako lahko najbolj učinkovito pomagamo, torej tistim dušam, ki so v stanju očiščevanja v vicah? Ja, najprej gotovo na ta način, da je to del naše vere. Duše v vicah, se pravi duše, ki so v stanju očiščevanja, Hrvati rečejo čistilište, ne? Po latinsko purgatorium, stanje očiščevanja in da je to dejstvo je, da se ga mi zavedamo in da na tej osnovi potem zavestno namenjamo molitev za te ljudi, za duše v vicah. Že prej ste rekli, da, ne vem, ko molimo angelovo očiščenje,
dodamo še eno čenež za različne namene, veliko krat, zlasti zvečer, tudi za duše v vecah. Ne? Potem, ko mi darujemo za svete maše, včasih nekateri darujejo izrecno za duše v vecah, lahko darujemo tudi za tega ali onega pokojnega, da bi mu na ta način omogočili vstop v polno življenja z Bogom. Malo nazaj je bila porciunkula, porciunkulski odpustek, eden izmed odpustkov, eden izmed pravzaprav najstarejših porciunkulski. Jih imamo še različne druge odpustke, ki jih spet lahko namenimo dušam v vicah, zavestno. Znanim ali pa neznanim. Znanim zaradi tega, ker ne vemo, ali je nekdo že šel skozi vse stopne, je morda kar naravnost vstopil v nebesa, ne vemo. Ne? Ampak, če je nekdo že v nebesih, je morda tudi zaradi teh molitev, ki jih jaz danes darujem za tega človeka, maš, ki jih jaz danes darujem za tega človeka, zaradi tega, ker smo že prej rekla, da smo tam onkraj časa, da smo v večnosti in jaz te stvari razumem tako, da pravzaprav, ko jaz danes molim za svojega pokojnega očeta, za mojo pokojno mamo, jo je moja molitev pričakala, ki je prišla pred Božji sodni stol, če tako rečem. Ker ni našega časa tam. Ne? Bilo je moje dejanje, bila je moja molitev v Bogu in jo je v Bogu to objelo. Seveda so potem tudi različna dobra dela, miloščina, seveda vse, kar storimo dobrega temu ali onemu, zato da bi olajšali ali pa skrajšali, spet smo v tej človeške kategorijah, to stanje očiščevanja za nebesa. Mm. Je pa tega veliko možnosti. Mm. Pomembno je, da sprejemamo dejstvo, da so duše v vicah, da nekatere duše potrebujejo očiščevanje in po drugi strani, da zavestno to delamo. Mm-hmm. Zavestno. Še eno vprašanje, gospod Načkov. Ali se je mogoče vicam izogniti in kako? No, jaz mislim, da nam vsem ne bi bilo všeč, ja, če bi šli naravnost v nebesa. Naravnost v nebesa. Ampak moram reči, da ko se z ljudmi pogovarjamo in besede nanesejo tudi na te resničnosti, mrsikdo reče zelo, zelo iskreno, da bi vsaj v vice prišel. Skratka, ker priti v vice pomeni, da si na poti v nebesa. Da je potrebno samo še nekatere stvari presijati za Božjo ljubeznjo, pa boš zrel za polnost uživanja nebeške slave. Tako da prepustimo. Mhm. Prepustimo stvari Bogu, njegovi ljubezni, njegovemu usmiljanju in imejmo ga radi, spolnjujmo njegovo voljo in on bo storil to, kar je potrebno storiti za vsakega izmed nas. Vsekakor težko rečemo za kogarkoli, ki se je preselil v večnost, kje se nahaja. Včasih slišim na pogrebnih mašah, zadušnicah, da kakšen duhovnik v pridigi, zdi se mi, da bolj iz tolažbe žalujočim, reče, gotovo je že v nebesih. Ja, ne vemo, a ne? Tega ne vemo. Ta trditev je malo drzna. Lahko upamo, da je v nebesih, glede na to, kar smo že prej rekla, da stopimo izven kategorije časa in da veljajo tem popolnoma drugačne zakonitosti. Ampak že dejstvo, da smo tam, da molimo za tega človeka, da darujemo sveto mašo za tega človeka,
da spodbujamo k molitvi zanj, da spodbujamo k darovanju svetih maš za tega človeka, kaže, da vendarle predpostavljamo, da je morda še na poti. In da mu želimo svojo molitvijo in svojimi mašami pomagati na tej poti. Zelo smo vam hvaležni, gospod ljubljanski nadškof metropolit, za vaše odgovore, vaše gostovanje na programu televizije Exodus, kmalu spet na našem sporedu. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci, za poslušanje.